Kaj poveva, koliko denarja smo zbrali? Lahko. Ok, Gašper. Povejmo še prej, da se, to je za enkrat. Za enkrat. Ja. Do sedaj? Do sedaj je... Ne, ti už poveda. Ti už poveda. 60 tisoč evrov. Ja, 60 evrov smo zbrali. Bravo, gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke Femičev. To so sam Femiči. To je sam to, ja. Bravo. Ampak ne bomo ustavili, ne? Ne, akcija traja naprej. Mogoče gledate to dajo leta 2026 ja, in je račun še vedno odprt in se lahko nakaže, ker sanacija Gašper bo dolgotrajna. Ja. Mogoče tudi enega izmed naju ni več, kdo ve. Ja. Če gledate Ogan Kjerga, ne? Pejte, če zdaj gledate za ful nazaj, lahko greste pogledati epizodo Luče v Savinji. Spodi v opisu je račun in sklic, hkrati pa tudi QR koda, upam, da še obstaja mobilna banka, kjer lahko fotografiraš QR kodo.